Hello, I'm back. Ni me bilo za neki časa, će me prašate zakaj pojma nimam. Pa še zdaj sem bolana, ne vem, spet me je neki ujel, tako da spet nisem neki glih pri pravi moči, ampak sem rekla, to ni razlog, da ne bi snemala danes. Ful velik ljudi sem srečala in ne veste, koliko je meni polna duša, ko mi povete, koliko radi poslušate moj YouTube, koga pogrešate, ko me ni. In pol mi date res ono prav iskreno moč in sem tak, snemat moram čim več, da boste pač zadovoljni. In kaj sem se odločila, da bom mal prenehala z vlogi, ampak da se bom bolj posvetila tematskim videom. In sem se odločila, da bo naslov teh serijalov od glave do pete, kar pomeni, da bom res, ker to sem po mojem prvič, ko sem začela z YouTubeom, povedala, kaj mi je všeč pri proizvodih, pa kaj mi ni, in potem sem kar spet nekaj nehala. Ampak imam toliko enih proizvodov, zdaj telefona ne smem premakniti, ker bo vse padlo, ampak koliko enih proizvodov je tu, mislim, da jih je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 20. Plus masko, 30 proizvodov imam tu. In sem se odločila, da bom razdelila serijal, ki se bo imenoval Od glave do pete. Kar pomeni, da bom povedala, ne vem, prvo, kar se tiče glede nege obraza. In zato sem tu danes brez šminke, da res vidite, koliko sem mojo kožo pripeljala do enega perfekcionizma. Glede na to, da ja, 14. zdaj v ponedeljek imam zdravnika, ker so se mi začele. Kapilara ena je tu, tu imam kapilaro počeno, tu imam, pol imam tu neko mrežasto kapilaro, pol imam tu kapilaro. Zaradi teh migren, ki jih, hvala Bogu, da potrkam, nimam več. Ampak to so še projene imperfekcije, no, kjer pač hočem popraviti, da niso glih tu, ker tudi, ko se šminkam, se vidi. In so kar mal večje, ampak sem kožo res pripeljala do enega tega, tako kot pravim, do ene perfekcije, ker je meni všeč. Da res nimam več mozoličkov. Ja, ne smem vzeti, ne smem vzeti, no. Ne smem pozabiti na itak ženske probleme, ko jih imam. Takrat res moja koža zna biti aknasta, pač v rasulu, ampak traja 3-4 dni, po je pa spet idealna, tako kot je zdaj. Torej, začela bom, prvi serijal bo nega obraza, dejansko kaj vse uporabljam. In videli boste, da če boste šli gledati najstarejše posnetke, torej izpred 2 let, da koristim dejansko ene in iste proizvode, ker so mi očitno pisani na kožo in ja, vmes zamenjam, ampak se vrnem spet na ene in iste. In torej bom začela kar pri prvih, random bom šla, ne bom zdaj šla po korakih, kak delam. Random, kjer hvalim od samega začetka, sta pač te dve bombice, balejine kremice. Ne vem zakaj, ampak one so mi pač pisane na kožo. Kjerkoli problem imam, jaz nanesem in se zjutraj zbudim kot nova. Torej, ta je nočna, ta je pa, kot vidite, mi jo je zdaj zmanjkalo, je pa dnevna. Imajo Q10 noter, pol ima razne omega-3 noter, ja, omega kompleks, pol ima neki vitamin C, mislim, nikaj ni. Pa vojn je pač brutalen, je pa ful mastna in veganska. Mastna je, kar mi pač odgovarja. Nimam rada teh mat kremic, ampak imam rada bolj, da, ne vem, jaz imam rada bolj mastne proizvode, te take kremaste proizvode, težke, ker tudi, kot veste, sem obsedena z raznimi olji za kožo, nohte, lase in pol imam rada tako mastno strukturo, tako da ta kremica je idealna. Plus stane par centov, 2 evra ali 3 evre, da vas ne lažem, pač res ekstremno poceni, ampak naredi svoje delo. Kaj imam rada? Instant stvari. Instant, kar pomeni pri meni, da takoj pokaže učinek. Ne, da jaz moram to koristiti 10-krat in šele 10-tič ti vidiš en efekt. Pač rada imam stvari, ki so takoj, uno res dan gor 15-20 minut in ja, pri nekaterih stvarih je takojšnji rezultat. Torej, ne pričakovati tega, tako sem na Instagramu povedala za lase, da če koristite olja, boste čez noč imeli lepe lase. Ne, za ene stvari, ki so res uničene,
pač rabiš čas, da jih popraviš, ampak ja, instant, kar hočem s tem pač povedati, malo se zapletem včasih, ampak instant, tudi pri oljih, ko daš olje na lase, vidiš takoj mehkobo na lasu, torej las ni še takoj popravljen, ker pač rabi čas, ampak takoj vidiš en drugačen sloj, ali koža bolj si, a tak da, enostavno to je, pač jaz prisegam na to kremo, pač prisegam. Prvič, ko sem jo dala gor, ko sem šla spati, sem se zjutri zbudila, oziroma to nočno, ko sem dala. Hvala Bogu, imaš take letalske verzije za probat, da res vidiš, ali ti odgovarja ali ne. In jaz sem bila tak zjutri, oh, wow, moja koža je brutalno nahranjena, tak da danes jih grem kupit, ker sta mi zginile, mislim, zginile, zmanjkale sta mi in ja, pač, morate kupiti. Pa uno, must have. Vsaj da probate, pa pol popljubite, če vam ni všeč, ampak dvomi da vam ne bo, ker res naredi svoje delo. Druga stvar, gremo spet na kremiso, je ta, njo sem pa dobra od Reuelle, isto iz DM-a, vse to lahko kupite v DM-u. Je pa taka mat tekstura kremice. Mal je preveč parfumirana, spomnim je pač na en parfum, ampak naredi tudi svoje delo, ker sem bila čist presenečena. Njo sem dobila od moje sosede, preden sem šla v Sanjskega. Bioactive Skincare Regeneration Night Cream. Tako kot sem rekla, da ne mara mat krem, me je ta čist vrgla iz tira in sem bila tak, what? Vidite, koliko sem jo že porabila. Glede to, da imam pač ogromno kremi in jih pač kombiniram, ne pridejo vedno na vrsta, ampak je brutalna krema. Enostavno, če nimate radi težkih krem, je pol ta idealna, pa še mat teksturo vam naredi in naredi svoje delo. Koliko je cena, ne vem, iskren, ker je sama nisem kupila, ampak sem bila presenečena, da mi ena taka krema odgovarja in da se tudi vidi en tak efekt, da kljub temu, da je mat, naredi eno svoje dejstvo, dejansko ti malo regenerira kožo, tak da tudi njo priporočam, Reuelle. In morate vedeti, da je to iskreno iz srca, ker to nič ni tu trenutno plačano. Naslednje, s čim sem bila tudi fascinirana, morate vedeti, da pa tudi ogromno kremi ne sede, naprimer afroditine krema, spoh ne vem, zakaj afrodita obstaja. Nič mi ne odgovarja od njih, pač niti maske za obraz mi ne paše, do gela za tuširanja mi ne paše, pač ono, nič mi ne paše. Tak da, pol imam pa tu en encimski peeling. Firmo ne znam izgovoriti. Rior. Encimski peeling pač. Zdaj, ali je Poljska, ali je Češka firma, Češka republika, evo ga. Notino. To sem pa kupila na Notino. Zraven sem kupila, jih bom kar v kompletu pokazala, masko za obraz, pol sem kupila eno tako peno za obraz, jaz pen ne maram drugače, pa še eno masko za obraz. Glavnem, kje naj začnem, ali začela bom zdaj pri temu. Pene za obraz ne maram, ampak čim sem prebrala, da je noter, da so noter morske alge, nekak mi je delovala, zrela, ono, mature, enostavno za me pena. Druga se tako pravim, ne maram pen. Ampak glede na to, da po vseh korakih, ko očistiš svoj obraz, bi tudi lahko sledilo s peno. In pa sem rekla, nič bom pa kupila tokrat peno. Res je nežna, ampak kljub temu je ful močna. Ne suši mi kože, naprimer, v primerjavi s to, bom tudi pol povedala, mi ta nič ne naredi, niti mi izsuši kožo, enostavno mi to lepo očisti, njo pač koristim daily basis, torej zjutraj, ko se zbudim in zvečer, ko grem spat. Koliko jo že imam zdaj? Nikoli še nisem to hitro proizvoda porabila kot to dejansko, tak da že imam v košarici noga, da naročim pač novo peno za obraz. Imate mislim, da še eno vrsto z enim drugim nekim dejstvom, ne vem točno kaj. Tak da, priporočam jo, ker je zelo, zelo dobra. Jaz jo pač pol še zbrišem s tem. Še zmer nimam nič svojega munga. Jaz sem jih že gledala v bistvu, da jih kupim. Torej, s tem lepo nanesem gor peno in samo obrišem obraz. Top shit zadevca, vse skup.
in ti res očisti in ni preveč agresivno. Zraven sem si pa kupila še te dve kremice. Torej, ena je taka, niso krema, ampak maske za obraz. Bela. Snov. In jo naneseš na svoj obraz in jo pustiš 15 do 20 minut. Prvič, ko sem dala gor, je pa neka hidrantna maska z minerali. Prvič, ko sem jo dala gor, sem jo tak, ok, kaj je to spet nekaj, kar mi ne bo všeč. Po me je začelo malo pečiti po obrazu, sem bila tak, ok, že eno dejstvo. In po 15-20 minutah, jaz sem dala dol z vodo, zbrisala in sem bila tak, oh my god, ker glow. Pač ti imaš dejansko en sjaj, en glow na obrazu, kar je pač uno instant, takoj je bil viden efekt. In sem rekla, ok, to očitno nisem naredila napako, ko sem si tok nakupila od ene iste firme, koji niti poznam, neko niti enega, še nisem videla, da bi pohvala Rior firmo, da sem tok nadušena, pa tok je po ceni, mislim, da 3-4 evre, 2-3 evre, 4, ne vem, pa je po 150 ml ali pa 100 ml, mislim, neverjetno. In potem sem rekla, ok, ker nimam rada stalno kupovati maskic, ker jih tudi pozabim v onih vrečkicah, imam rada v takih tubicah, da pač konstantno uporabljam in vem, ko se zmanjka, še enkrat naročim. Brutalna maska za obraz. Mislim, če imate probleme z aknami, mozoljčki, ogrci, jaz jih pač nimam več. Ja, ne gledate brazgotin, to je pač ostalo od tega, ko sem pač stiskala mozolje in vse, ko sem bila pač mlada, nezrela, nepametna. Pol je pa gel maska. Gel maska je pa ona peel-off maskica. Je pa dost nežna peel-off maska, ampak ti enostavno hidrira kožo. Toki čutiš, da je nahidrirana, ko odlepiš vse te sestavine. Dole prav je ena taka gelasta peel-off maska. Torej, ene peel-off maske so, da te zategnejo celega, pa komi odlepiš dol. Ta je pa gelasta, kljub temu je dovolj močna, pa vseeno dovolj mehka. To so vsi proizvodi tako lepo kombinirani skupaj, da jaz tega ne morem pač objasniti. Niti ti poškoduje, tako da to dejansko lahko koristiš trikrat tedensko, dokud njih peel-off, kjer so ful močne, ne. Tako da, to je glede tega. Pol je pa še ena od iste firme, Rior. Pismo, ne znam izgovoriti, je pa encimski peeling. Encimski peeling, s katerim grem pač zvečer spat, da ne bo te misli, da nič nisem še uporabila, evo ga. Že gre oko bliši, ima en tak poseben bolj. To je pač komplet vseh maskic, obvizi oziroma krem za obraz, ki takoj naredijo eno svoje dejstvo. Pri tem encimskem peelingu sem pričakovala, da se mi bo zdaj koža lušča in da bo to zdaj neki. Ne, pač enostavno greš sem spat in si zjutri zbudiš in si tak. Is that me? Pač enostavno, ker je naredila eno svoje delo. In ja, na dolgi rok, čez teden, dva, boš videl, da je tvoja koža res ono pač prebujena. Tako je moja trenutno in sem toliko zadovoljna, da vam jaz tega povedati ne morem. Pena za obraz je pa It Skin. Isto sem kupila na Notino, tako kot tele Royer, kaj je firma, jo bom tudi napisala, da bo te lažje najde, če vas bo zanimalo. Cleansing foam. Naprimer, ta je pa ful različna od te pene. Ta je itak tekoča, tako kot vidite. Ta je pa v taki eni drugi strukturi. Kot ena pasta, gre pač ven. Je pa ful močna. Njo si pa ne dovolim koristiti daily basis, ker je zelo močna. In se mi tu zgodi, da mi pol, torej bi se lahko reklo, da mi ne paše tok, ampak je tu je, izkoristila bom pač do konca. Če imam ful heavy make-up, pa ker ima taka zrnca kot en peeling, pa če imam ful dobro hidrirano kožo, jo bom uporabila, ker mi ne bo škodovala, če imam pa ful suho, mi bo pa začelo luščiti. Tako da ja, ok je, ampak je ful močna, torej, če imate res mogoče težave, ful aknasto kožo, masno, potem bi vam tudi na en način tole priporočala in da preberete, če vam odgovarja, je pa ful močna maska, tudi bolj. Je dost močen, tako da njo koristim možno enkrat na dva tedna, ko hočem res eno malo bolj
kao globinsko čišćenje da naredim. Nasljedni proizvodi so pa spet iz Notina, Biolik. Kako da me promovira Notina? Ampak mene, nažalost. Biolik. Biolik je pa firma, na katero zdaj že prisegam tako na te balejene proizvode. Vesela sem, da imam res v svoji kolekciji ene proizvode, za katere se lahko konstantno vračam. Torej, vedno nekaj novega dodam, vedno nekaj novega probam, ampak več kot očitno se pol vrnem čez kakih mesec, dva, ko porabim ene druge proizvode na te moje stare. Naprimer, tu je poljska firma, Biolik. To zgleda na tak način. Micelarna, tonik, peeling za obraz, pa nočna pa dnevna kremica. Fascinantne kreme. In tonik, in micelarna voda, in peeling. Dejansko vse skup, spet to poceni, da ni omembe vredno. To je res, ne vem, 2 evra je ena kremica, tonik je mogoče 3-4 evre, pa ga glej, koliko imate noter. Ogromno. Pa ga imate, mislim, da pol že skor za eno leto. Pa micelarna vodica. Všeč mi je pri proizvodih, da mi ne izsuši kože, tako kot ta proizvod, na primer. Enostavno mi ga dejansko hidrira kožo, obraz dejansko prav nahidrirana sem pol, kar mi je ful pomembno, zato tudi pijem stalno vodo. Sem iztekla ven. Vsekakor, obožujem pit vodo in si res pol nahidriran. Kaj hočem povedati? Teli, tu, tele zadevce. To je spet en tak nočna kremica, v bistvu za zvečer dnevna kremica. Naredi tale kremica en tak detoks na obrazu, tako kot tale. In dejansko jih lahko kombiniraš, mešaš jih v bistvu, en dan to, drug dan to. Dejansko boste videli razliko na svojem obrazu. Upam vam, upam. Priseš, če ne, ne vem kaj, pa če enostavno pol ne več gledati mojega YouTube-a, ampak enostavno so proizvodi, kjer naredijo svoje delo dejansko brutalno. Tako da, Biolik, dnevna krema, nočna krema, tak detox, night detox cream. Je pa taka bolj mat struktura, očitno imam rada mat. Tako res spoznam eno resnico o sama sebi. Očitno ja, tudi ta je mat, ni tok heavy, ni tok masta. Torej, ja zdaj razmišljam, ko grem spat velikrat, si rečem, aha, ok, danes sem se ful namastila tako od lase, takrat dam ful masno na obraz, ja, ko sem pa sveže opranila, si je pa dajem mat. Wow, Sandra! Zdaj se nekaj novega naučila sama sebi. Dejansko jaz funkcioniram na tak način. Tako da, pol je tu še peeling njihov. Njega koristim tu pa tam. Velik je že uporabljen. Tu pa tam ga koristim. Mal za vrat, mal dekolte, mal po obrazu. Tudi po enem takem heavy make-up dnevu, ko imam. Ko pridem iz službe, pol mešam enega ali tega ali pa tega. Tako da, priporočam. Dejansko priporočam, ker so zelo dobri proizvodi. Ne izsuši kože, vsaj mojo kožo ne. Imam pa včasih mešano, včasih je suha, včasih je nahidrirana, včasih ni enostavno. Kakšen dan ima očitno. Kaj hočem dalje povedeti? Gremo. Gremo od še teh zadnjih proizvodov. Zadnji proizvodi so tu naprimer zdaj. Mogoče malo teli serumi, pa ja, vse imam samo 2 seruma. Kaj ne govorim v množini, kot da jih imam 10. Naprimer, serumi. Nazadnje sem rekla, nič bom pa kupila proizvode od Zijaje, ker sem bila res navdušena nad embalažo. Mislim, da smo vse ženske take, da pač prvo vidimo embalažo, pa pa rečemo, ok, kupili bomo vse, pač prvo nas to pritegne. Pol pa da vidim itak, zakaj je, pol šele dejstvo, da vidiš, če ti paše. Tako sem si kupila slepo ta dva proizvoda od Zijaje. Ananasov serum za obraz, ne vem, kaj mi je bilo. Pa nekaj za pod oči, kao za podočnjake. Niti eno, niti drugo ne vidim nekega učinka. Koristim ga glih tok, da ga porabim. Že vonj je ful sladek, ful sladek. Ne vem.
Po mojem je to za eno tako že dovolj zdravo kožo, tako kot jo imam zdaj. Glih to, da jo osvežiš, da jo držiš okrepljeno. Ker nisem čutila nobenega, kako naj rečem, nobenega efekta, pač to ono, ko rečem, da imam rada instant, tu ni bilo nobenega, da rečem, wow, to krema oziroma serum, ker ga moram še enkrat kupiti. Največ, ker sem bila razočarana zdaj že nad zijajo. Ful sem imela tudi gelo za tuširanje. Nič. Ena in edina linija mi je njihova odgovarjala, una ena rjava. Vse to, kar je novo, neki mi spoh ne odgovarja. Tako da njega koristim glih toliko, da ga porabim. Tako kot pravim, za lepo zdravo kožo je to glih un. Pač stabiliziraš malo, navonjaš svoj obraz, ker ima pač vonj po ananasu. In to cela zgodba, kaj lahko narediš s tem. Pol imam od Nuxa proizvod, Aquabella. Emulzija kao neka. In to jaz uporabljam. Prvo dam serum, pol pa dam to. Zaenkrat mi pač odgovarja glih tok, da dam oboje skupno obraz. Niti pri eno, niti pri drugemu proizvodu nisem začutila brutalnih dogajanj. Tako da ne vem, če vas pritegne embalaža, kupite, probajte, mogoče vam bo res zelo všeč. Možno, ko da en serum naredi neki glih tok, da naredi ne vem kaj, ampak ja. To pa tudi, Nux. Od Nuxa imam rada samo na olja, ker to dišijo. Imela sem tudi njihovo micelarno vodotonik, gel za čiščenje obraza. Vse skupaj, meni ni bilo neki trenutno, da rečem, da mi je bilo všeč. Očitno je sam firma. Nisem še probala drugih proizvodov od Nuxa. Naprimer, gele za tuširanje, mogoče bom probala, ampak ja, to je zaenkrat moje mnenje, mogoče ga kdaj spremeni. Drugo, to tudi ni bilo nobenega efekta od zjaja. Koristim glih toliko, da še porabim. Naslednje, kaj pa hočem povedati, je pa, kaj sem že po mojem na Instagramu tisočkrat povedala, da sem navdušena in bom še mali milijonkrat povedala, je pa ta stvarca od Neli Pota. Nisem pa dobila v bistvu tudi, da jih takrat spromoviram. In tale Neli Pot, Natural Butter Makeup Remover. Mislim, lahko vidite. Zdaj ga moram še enkrat kupiti na novo. Mislim, prvo nisem ga znala sploh koristiti, tole od Neli Pota, plus je kar malo drago iskren za moj žep in sem bila tak, oh my god, to niti koristiti ne znam. Dobila sem, pa ga ne znam izkoristiti. In potem sem en dan prišla ven domov iz službe in sem kaj, nič, ajde, če že imam, bom probala, da tudi bom dala pravo recenzijo, ali mi je všeč, ali mi ni všeč, pa so lahko jezni, ali pa pač ne jezni, pa mi pač nikoli več ne bojo nič poslali. In potem sem sama sebi rekla, nič, ajde, probaj ga. In ga dam prvo na ene brisačke, tak tufer sem dobila zraven in dam gor nič, joj, nekaj, joj, se mi to sploh ne odgovarja, se ga niti uporabljati, ne znam. In pol je to nekaj časa stalo, dok jaz spet nisem en dan prišla, sem kaj, joj, pa če ga že imam, zakaj ga ne bi uporabljala, očitno ga promovira, očitno je dober, ampak je problem v meni. In pol sem rekla, se si pametna dovolj, že toliko enih proizvodov si probala, boš tudi tega znala uporabiti. In pol vzemem in drgnem ob dlani. In ono se malo stopi. In jaz vidim, da to je neka masna struktura, kar spet meni paše. In jaz tako, Ok, kaj če tokrat vatič ne bi uporabila, pa bom prvo s kožo, pač dlan ob dlan, pa lepo nanesla, da to med kožo pa med dlanmi v bistvu jaz to zgrejem, pa stopim, pa pol nanesem na obraz in dam dol šminko. In jaz vidim, da stvar deluje. Čez dali bolj. In povzemem ono brisačko tufer, ker ga sem dobila zraven, zbrišem, moja koža sija. Moja koža je sijala in to je ono instant, kaj govorim in sem pa tako, oh, wow. Jaz sem imela tako lepo zabuhlo polt, ne znam vam objasniti, da sem bila tako, a to moram jaz zdaj sprati dol, ker mi je tok sedlo. In sem se zjutraj zbudila, vi verjeli ali pa ne, z bolj nahranjeno kožo, kihnit moram. Z bolj nahranjeno kožo, da sem bila tako, ok, that's me, ta proizvod, that's me. In potem sem se zjutraj našminkala, glih zato, da bom sam zvečer dala šminko dol, da probam, da vidim, da ni bila to iluzija. Ampak ni bila. Ta proizvod pač za me dela čudeže. Glih, to ga še imam, da ga spraskam pač z nohtom ven
in pol dam gor in glih tok manjše. Vreden je po mojem vsakih 10 evrov, mislim, da je 10, mogoče malo več, ne vem. Pač, vreden je svojega denarja, ker je tok dober proizvod. Nelipot, iskreno, vsaka vam čast. Naslednje, kar hočem še pokazati, je pa to šipkovo olje, pa kokosovo olje, na katerem moj telefon trenutno sloni, ampak je najbolj casual, navadno olje, kokosovo, ki ga kupim v Millerju, v DM-u, v Hoferju, v Lidlu, bilo kje. Šipkovo olje. Šipkovo olje, kje sem ga že kupila? Žalec. Mislim, da se imenuje Žalec firma. Slovenska firma. Šipkovo hladno stiskano olje, 100% naravno. Tako vete, obožujem razna olja. Jutri se bom posvetila lasem. Bom tudi povedala par proizvodov za lase, kaj koristim. Tak da, neverjetno. Neverjetno, kakšno dobro olje. Vojma pač po šipku. Tipično prav šipek. Tudi na takom pimpetko, da pokažem, kar mi je zelo všeč. Tudi barva je ona tipična. In ja, lepo nanesem na dlani, namažem po obrazu, tak da to včasih zamenjam ta olja, kokosovo, to zvečer, pa ricinusovo, ker ga nisem prinesla. Ampak tudi povsod dobite, pri malinci imate tudi to ricinusovo, pa tudi šipko, razne firme imajo v bistvu. Tam je sicer zdaj zelo všeč. Od njih sem si tudi kupila neki za šminko, da nisem še probala, moram probati, pa bom povedala recenzije. Pa plus vitamin C imam otar, zelo mi je všeč. Tudi zvečer grem spat, nanesem na obraz in se zjutri zbudim z zelo lepo nahranjeno kožo. In po mojem, vse to, kar sem zdaj pokazala, kar koristim, je dejansko ta en rezultat, ki ga vidite tu. In sem zelo vesela, da mi je končno uspelo priti na eno tako na en nivo, ker ga hočem pri koži. Zadnje stvari, kjer hočem pokazati, so pa še tele maskice, ki so po mojem ena tudi ena izmed pomembnih stvari za hidriranje kože. Imam maskice, ki so iz Lidla za po 39 centov. Imam tudi po 1 euro, ki jih kupujem v Millerju, po 50 centov, po 1 euro. Imam tudi tele, ko so po 3-4 evre. Iz Notina. Opa. Si jih malo več nakupim, pol pa malo kombiniram s temi, ko so po 39 centov. Iskreno, vse so mi iste. Vse koristim po dvakrat. Držim po 10-15 minut, pol nazaj zložim in naslednji dan še enkrat uporabim in dam v smeti. Čeprav je iz Lidla, je zelo dobra. Imajo to pa še eno vrsto. Jaz jih nakupim 5-6-7 njih in jih koristim enkrat, dvakrat, trikrat tedensko. Odvisno po občutku. Pol imam pa še tele, naprimer ta je čist črna. Pol je tale. Pol je taka neka vrtnica. Neka jagoda, kaj je. Pogoči jagodica, acaja berry. Pa ta en peeling. Vatica peeling. Enzimski peeling, ful močen, enkrat mesečno do enkrat na 2 meseca. Tak da, zelo dobre stvari. To so take maskice, oziroma kiha se mi, posebej pa da me mora več skoncentrirati. Teleno. Brisačke, ko jih naslonite na obraz, imam dejansko hidrira in pol jaz dam vse te moje gor, kremice za spanje in ne vem kaj, ko se to malo upije v vašo kožo. Tako da to je to v bistvu, kaj jaz koristim. Fantazija, vse so zelo dobre, nimam nobenih pripomb. Edina froditine, tako odpravim, sem jih ne koristim, ker mi nič ne naredijo. Pol so te CV maskice spet, ko jih malo namažete na obraz, date dol in dejansko si zjutri zbudiš z lepo kožo. Razen, ko imaš dneve menstruacije ženske, pol pač enostavno si v svojem ludilo, bi se lahko reklo. Tako da, to je to. Upam, da nisem bila preveč dolga. Naslednji serijal je po mojem za lase. Imam tudi ful lepe proizvode, zelo dobre proizvode za lase, tako da vam bom povedala dejansko celo nego. Od oljenja las,
pa do konca, do pranja. Tako da to je to. Dragi moji, jaz sem tu zdaj v kuhinji pri moji mamici, pa če nastavno nima več svoje sobice, moram urediti. Tako da to je to. Potrudila se bom, da sem redna, tako kot ste mi rekli. In ja, hvala, da mi sledite. Zaupajte mi za proizvode, probajte, pišite mi in to je to. Ćao!